Gledališka skupina Tihe stopinje, ki deluje pod pokroviteljstvom Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije, je 5. junija v City teatru premierno uprizorila igro Ostržek v slovenskem znakovnem jeziku. Tokrat so si gledalci predstavo prvič lahko ogledali iz obdobja domačih naslanjačev, saj jo je zaradi ukrepov vlade o omejitvi druženja spletna TV predvajala v živo. Pravljico Ostržek je napisal italijanski pisatelj Carlo Collodi. Zgodba govori o leseni lutki, ki jo je dobra vila začarala in ji vdihnila življenje. Toda Ostržek ima napako. Vsakič, ko se zlaže, mu zraste nos. Pravljica o Ostržku sicer velja za svetovno uspešnico in je prevedena v več kot 200 jezikov, tokrat pa so jo prvič predstavili v slovenskem znakovnem jeziku. Med epidemijo so igralci zaradi vladnih ukrepov o prepovedi druženja vadili s pomočjo videotehnologije. Vlogo Ostržka je odigral simpatični 12-letni Nel Delošto. Prvič je nastopil leta 2018 v igri Frankenstein. Že takrat je pokazal nadarjenost za odrsko igro. Lani je v prizoritvi igre Kekčeve prigode ponovno dokazal, da je ustvarjen za odr. V igri Frankenstein pa je kasneje požel aplavz tudi na festivalu v Moskvi.
Na odrske deske se je po 10 letih premora vrnila odlična igralka Petra Schiller, ki se je izredno vživela v svojo vlogo in jo fantastično odigrala. Zanimalo nas je še, kako so igralci občutili razliko, če nastopajo pred občinstvom ali če nastopajo pred prazno dvorano z vedenjem, da gledalci spremljajo neposredni prenos doma pred televizijskimi oziroma računalniškimi ekrani. Gledališka skupina Tihe stopinje bo v letošnjem letu pripravila še eno igro. Septembra bo predstavila igro o največjem svetovnem gluhem skladatelju Ludvigu van Beethovnu, saj bo 16. decembra minilo 250 let od njegovega rojstva.